Hei! Si želiš igrati tubo? Ali pa morda samo izvedeti kaj več o tem lepem inštrumentu? No, potem si pa ogledaj filmček do konca in upam, da boš našel ali našla kaj, kar ti bo všeč. Vibracija usnic. Z usnikom. Na tubo. In uporaba ventilov. Poznamo nekoliko manjše basovske tube, tako imenovane F ali S tube, na primer takšno, kot ste pravkar slišali. In malo večje kontrabasovske tube, ki jim lahko rečemo tudi B ali C tuba. Hej, ne straši se njene velikosti. Ta tuba je samo za tiste največje oziroma najstarejše učence. Za tiste mlajše učence imamo eno drugo tubo, malo manjšo, ki jo rečemo tudi eufoni. Tako, prišli smo do konca. Upam, da vam je bila predstavitev všeč in da ste izvedeli kaj novega o tubi. In če bi se radi vpisali v našo glasbeno šolo ali pa imate samo kakšno dodatno vprašanje,
pišite ali kliknite na povezave, ki jih najdete tukaj spodaj nekje in vam bomo z veseljem odgovorili. Čau, lepo se imejte. Ne nazadnje, ko smo žalostni ali slabe volje, nam tuba pomaga odgnati to slabo energijo daleč, daleč stran.